Pozdravljeni še v mojem imenu. Zahvala tudi v mojem imenu organizatorjem in vsem tukaj, ki ste zdržali do konca z nami. Upam, da se bom potrudila, da bom dovolj hitra, da bo dovolj časa še za razpravo. Hvala tudi mojemu predhodniku, zaradi tega, ker je naslovil predstavil par konkretnih dejanskih težav, s čimer se v tako imenovano mednarodno pravni sferi srečujemo. Ker sem mednarodna pravnica, se bom osredotočila predvsem na ta mednarodni pravni vidik prizadevanj varovanja gozdov in v bistvu poudarila, kaj se je skozi vsa ta zadnja leta na tem področju dogaja. Žal, rezultati niso prav spodbudni, ampak vseeno mislim, da smo vseeno na neki poti, da bomo pa počasi tudi na tem področju neki stvari spremenili pa pripeljali naprej. Predvsem, ko govorimo o prizadevanjih za gozdove, danes je bilo že večkrat omenjenih par dokumentov, lahko vidimo, da se o gozdovih pogovarjamo na večjih področjih. Torej, pravo ureja gozdove kot tako, kot gozdove mednarodno pravo. Z gozdovi se mednarodno pravo ukvarja v okviru pravil o podnebnih spremembah, torej režim podnebnih sprememb, kot je bilo že danes večkrat omenjeno kot ponori, v okviru biološke raznovrstnosti, predvsem gre tam za, se upravičujem za tipkano napako, predvsem gre tam za v bistvu varovanje posameznih vrst, ne gozda kot celotnega, in tudi ko je bila sprejeta konvencija o biološki raznovrstnosti, so takrat države večkrat poudarile, da ni s temi mišljeno, da bi ta konvencija urejala varovanje gozdov. In hkrati zaradi tega v istem času, ko je bila sprejeta konvencija o biološki raznovrstnosti, so bila potem sprejeta tudi posebni dogovori o varovanju gozdov, ki so pa žal nezavezujoče narave v primerjavi z konvencijo o biološki raznovrstnosti. Tudi v okviru naravne dediščine se ukvarja mednarodno pravo z gozdovi, predvsem gre za varstvo določenih zaščitenih gozdov. Tudi v okviru UNESCO seznama imamo določene gozdove že zaščitene s tem namenom in pa v okviru same dezertifikacije, vendar konvencija o dezertifikaciji zaenkrat ureja predvsem območje Afrike, ne pa tudi preostalega sveta, kjer bi bilo pa mogoče tudi zanimivo za razmisliti o razširitvi. Zdaj, vprašanje, s čimer sem se jaz največkrat spopadala, pa se še vedno spopadam, je, kako smo bili lahko leta 1992, torej, če pogledam mačken zgodovinski razvoj, sposobne države sprejeti okvirno konvencijo o spremembi podnebja, konvencijo o biološki raznovrstnosti kot zavezujočih konvencijah, o gozdovih pa ni bilo konsenza za sprejetje tudi nekega zavezujočega dokumenta o upravljanju z gozdovi. Torej, bila so sprejeta načela o gozdovih, ampak kot že samo ime pove, torej gre za pravno nezavezujoč dokument o vseh vrstah gozdov, kar je pač nek tak poizkus reševanja celotnega vprašanja, ampak ne uspešno. Zdaj, težave, zakaj se države ne morejo sporazumeti v nekem skupnem dokumentu, so predvsem, mislim, jih je več, ampak tiste najpomembnejše, ki bi jih samo na hitrico rada izpostavila, je predvsem tukaj, da gre stalno v teh pogovorih za nekakšno nesoglasje v tem med razvitimi državami in državami v razvoju, predvsem v tem, kaj si države želijo. Razvite države so skozi to zgodovinsko obdobje uspele gozdove uničiti, kot je bilo tudi že prej predstavljeno, in so se nekako začele truditi, začele zavedati, da moramo na tem področju začeti nekaj početi, torej, da se moramo sprejemati dokumente, ki bi gozdove začeli ščititi. Medtem, ko države v razvoju so bile pa stalno na neki drugi polarni strani zatrjevale, glejte, vi ste šli skozi industrializacijo, zdaj pa nam preprečujete industrializacijo. Zdaj od nas zahtevate neke varstvene ukrepe, medtem ko mi za večino prebivalstva niti osnovnih življenjskih razmer ne moramo zagotoviti. In gre v bistvu stalno nekako za, še danes je tam, torej nesoglasje opazno, in tudi v bistvu, ko smo se pogovarjali prej o pariškem sporazumu, del tega je bil tudi stalno ta dogovor, kaj se, s čemu se bojo zavezale, torej razvite države, k čemu pa se bojo zavezale države v razvoju. Drug ključni problem tega
teh težav je pa načelo stalne suverenosti nad naravnimi viri. To je načelo običajnega mednarodnega prava, kar pomeni, da zavezuje vse države, pomeni pa to, da v bistvu so države suverene nad svojimi naravnimi viri. Načeloma to pomeni, da se države same odločajo, kaj bojo s svojimi naravnimi viri počele. In države, ki želijo, v bistvu, ki večino gozda uporabljajo za gozdarske, mislim, za ekonomske namene, torej ne upoštevajo ostalih ekosistemskih storitev gozdov, se stalno sklicujejo na to načelo njihove stalne suverenosti. In šele v bistvu tudi tukaj iz vidika mednarodnega prava imamo že pravila oziroma je že splošno priznano, da je ta suverenost držav na področju varovanja okolja omejena, ampak gre v bistvu za stik dveh enakovrednih pravnih načel, kjer v bistvu, ki daje nekako tem državam, ki si nekega varstva gozdov ne želijo, recimo Brazilija je bilo prej govora, ravno to. Oni se ravno na to načelo stalne suverenosti sklicujejo. In edini dokument, zavezujoč, pravno zavezujoč dokument na tem področju varovanja gozdov je mednarodni sporazum o tropskem gozdu, ki pa žal ne ureja varovanja tropskega gozda, ampak v bistvu se ukvarja z mednarodno trgovino in v bistvu povečanjem uporabe tropskega gozda v razvitih državah. Najprej sem že omenila nekako zgodovinski pregled. Leta 1992 je bil na tem področju nek tak vrhunec na področju, na splošno področju mednarodnega okoljskega prava in okoljskega urejanja vrhunec, ko so bile sprejete torej te dve najpomembnejši zavezujoči konvenciji. Agenda 21 ureja tudi ima posebno poglavje o varovanju gozdov in pa načela o gozdovih. To je pripeljalo kasneje tudi do oblikovanja dveh teles, medvladni panel o gozdovih, medvladni forum o gozdovih, ki sta bile telesi komisije za trajnostni razvoj, ampak kot vidite, to je šlo za ad hoc telesa. Torej neka telesa, ki imajo samo nek mandat in potem prenehajo delovati. Kar je dokaj žalostno, da še leta 95, 97 ni bilo nekega takega zavedanja, da je treba z gozdovi in z vprašanjem gozdov resno se na mednarodni ravni ukvarjati, o njih pogovarjati in iskati neke rešitve. No, leta 2000 je do tega je prišlo do las manjših sprememb v tem, vsaj iz tega vidika, da je bil sprejet Forum Združenih narodov o gozdovih, ki je danes stalno telo del ekonomskega socialnega sveta o gozdovih in v okviru tega telesa danes potekajo vsi, torej, kar se tiče prav posebej za gozdove, vezani pogovori o varovanju gozdov na mednarodni ravni. To telo je potem leta 2007 sprejelo tudi pravno nezavezujoči instrument o vseh vrstah gozdov, ki je pa trenutno, tako, če gledamo iz vidika zapisa nekih pravil, kako je treba z gozdovi upravljati na mednarodni ravni, torej edini dokument, ki ga imamo. Torej po tem letu iz tega vidika naslavljanja držav ni bilo sprejetega nobenega drugega dokumenta. In mogoče, kar so tukaj sem izpostavila teh pet temeljnih načel iz tega dokumenta, na katere dokument se sam sklicuje, ampak mogoče so pa pomembna, ker nekako nakazujejo na to, kako na splošno mednarodno pravo vidi, kaj so tista področja, s katerimi se je treba ukvarjati. Predvsem je mogoče zanimivo tole prva točka, ki pravi, država je sama odgovorna za trajnostno upravljanje svojih gozdov. In to je v bistvu, to so države noter zapisale z namenom, ker si države same, če gremo nazaj na to načelo stalne suverenosti nad naravnimi viri, države si še vedno danes ne želijo internacionalizacije urejanja varstva gozdov. Kljub temu, kar smo povedali, kakšen pomen imajo gozdovi za celoten svetovni ekosistem, za ohranjanje celotnega okolja, to, kar ena država počne, vpliva na okolje vseh ostalih držav,
Vseeno, ta element internacionalizacije med državami še ni, oziroma ta zavest, da je to treba na tak način urediti, še ni dovolj prisotna. Pomembno je že, vsaj, da vključuje do določene mere vključevanje lokalnih skupnosti, tudi prej je bilo že predstavljeno, da določene lokalne skupnosti, ki z gozdovi že stoletja živijo, poznajo načine, kako je treba z gozdovi upravljati, in je pravilno, da se to tudi vključi v nove dokumente. Vedno je poziv za več finančnih virov, to je stalno, predvsem pa več finančnih virov za pomoč državam v razvoju in pa poziv k mednarodnemu sodelovanju. No, ker sem prej omenila, je to zadnji nek tak poskus bil sprejemanje česar, kar je podobno mednarodni konvenciji oziroma mednarodni pogodbi, so začeli v okviru Združenih narodov razmišljati o drugih načinih nekega varovanja gozdov na mednarodni ravni. Eden od teh je mehanizem RED, ki ga verjetno večina tukaj že poznate. Na kratko, če samo razložim za ostale, gre za v bistvu program zmanjševanja emisij iz sečnje gozdov, torej gre za spet finančno pomoč državam v razvoju, da se namesto, da se jim v bistvu nadomesti izgubljen dobiček s tem, ko pustijo gozdove, namesto, da bi jih posekali z tem finančnimi sredstvi, zato da ti gozdove ohranjajo, da v bistvu prispevajo k povečevanju gozdnih površin na zemlji in ohranjanju. No, naslednji dokument, to je pa najnovejši dokument iz tega na tem področju mednarodnopravnega urejanja gozdov, je pa strateški načrt Združenih narodov iz leta 2017, v bistvu urejal v dobje ravnanja med tem 2017 do 2030. Ne gre pa tukaj za nek dokument poziv državam, poziv posredno je državam, ampak ne gre za, v primerjavi recimo prej z inštrumentom o gozdovih, je dejansko šlo za neke prostovoljne dokumente, pravila, ki jih morajo države izpolnjevati. Medtem ko pri strateškem načrtu pa ne gre za neke obveznosti, prostovoljne obveznosti za države, ampak gre za ravnanje, kako naj se Združeni narodi v svojih aktivnostih ravnajo, oziroma kaj naj Združeni narodi skozi svoje aktivnosti, kako naj oni pozivajo države k izpolnitvi teh 6 globalnih ciljev in potem je 26 pod ciljo. Torej gre v bistvu spet nekako ugotovitev, če države ne bojo naredile, moramo pa mogoče mi kot Združeni narodi se nekako potruditi in skozi naše druge aktivnosti nekako pritiskati na države, jih pozivati k ravnanju. Tukaj vidite v bistvu, kaj si nekako Združeni narodi želijo na tem področju doseči, torej obrniti trend izgube gozdnih površin, o tem smo se danes že pogovarjali, nekako povečati, predvsem te socialne okoljske koristi od gozdov, z ekonomske že poznamo. Zanimiva je tudi torej povečava deleža gozdnih proizvodov iz trajnostno upravljanih gozdov. Torej danes imamo različne sheme teh gozdov, ki so trajnostno upravljani, površino zaščitenih gozdov in pa spet dodatna finančna sredstva in pa sodelovanje. Zdaj, mogoče samo zato, da nismo tako črno gledi na tej točki vseeno, bi vam rada predstavila mečken, kako mednarodno pravo kot tako deluje, da lahko vidimo, da kljub temu, da nimamo zavezujočega dokumenta na področju gozdov, te dokumenti, ki jih imamo, niso brez pomena. Torej, temeljni viri, torej, ko od virih mednarodnega prava govorimo o nečem, kar je za države zavezujoče, štejemo mednarodne pogodbe, običajno pravo in pa splošna pravna načela. Odločitve sodišč in pa mnenja priznanih mednarodnih pravnikov, to je ali v okviru različnih mednarodnih združenj, različna poročila mednarodnih pravnikov, se štejejo zgolj kot pomožna sredstva za razumevanje teh dokumentov. In kaj bi tukaj rada poudarila, je predvsem tale točka običajno mednarodno pravo. Kar pomeni, da če mi nečesa, da ni nujno, da države zavezuje samo tisto, kar je zapisano v neki mednarodni pogodbi, ampak če se je čez čas med državami razvila dovolj široka praksa, torej da se večina držav enotno, na enoten način ravna
in da imajo pri tem tudi tako imenovano pravno zavest, torej da se zavedajo oziroma da se na tak način ravnajo zaradi tega, ker verjamejo, da je to neko pravilo, po katerem se morajo ravnati, se lahko takšno ravnanje oblikuje v pravilo običajnega mednarodnega prava, kar pomeni, da države začne zavezovati. Ne? In tukaj gre v razmislek, ne, v tem smeri, da bi mogoče začeli poudarjati, ne, pa pregledovati prakso držav glede upravljanja z gozdovi. Seveda, gozdovi se od države do države razlikujejo, ne, torej njihove lastnosti in vse to, ampak če začnemo to, ne, počasi gledati in to počasi izpostavljati in v bistvu tudi preverjati tole pravno zavest držav, bi lahko mogoče, ne, že skozi tega pa lahko izpostavili, da so pa določena načini ravnanja držav danes postali le običajno mednarodno pravo, kar pomeni, da zavezuje tudi tiste države, ki se na tak način ne ravnajo, z izjemo, če ne, zatrjujejo, ne, če že od samega začetka takšnemu ravnanju nas razprotrujejo, to je tako imenovani Institute Persistent Objector. No, in potem poleg teh zavezujočih pravil mednarodnega prava, torej to so trda pravila mednarodnega prava in tudi po domače rečemo, imamo še nek tako imenovano mehko, soft law. Mednarodno pravo, to so pa v bistvu ta nezavezujoča pravila, torej prostovoljna pravila. In zdaj, če se to nekako skušamo povezati in z vsemi temi dokumenti, ki sem vam jih prej predstavila, recimo te strateške usmeritve, pravno nezavezujoči dokumenti, to vse spada v mehko pravo. Ampak s tem si mi lahko razlagamo prakso držav in s tem se mi lahko razlagamo, tudi pomagamo pri razlagi pravne zavesti. Kar pomeni, da te dokumenti niso nepomembni, če želimo vzpostaviti neko običajno mednarodno pravo. Vsekakor so pa pomembni za tako imenovano gradnjo režima. To je pa posebna lastnost okoljskega, mednarodnega okoljskega prava, kjer se v bistvu pravo oblikuje ne na način, da se v bistvu države usedejo, sprejmejo eno konvencijo in ta konvencija za vse velja, ampak da skozi čas gradijo pravni režim. Enkrat se dobijo, sprejmejo en dokument, na to se redno sestajajo, skozi ta sestajanja države sedijo za isto mizo, se pogovarjajo in skupaj pridobivajo neko tako imenovano skupno zavest, da je treba neki na določen način urediti. Ne, torej, ne, da ne gre za neko prisilo enih držav nad drugimi, kako je treba stvari urejati, ampak da se skupaj zrastejo nekako ta njihova zavest v to, da moramo stvari na tak način razdeliti. In mogoče čistko zanimivost, se upravičujem, mečken sem prehlajena, bi vam samo pokazala mečken stališče držav glede mednarodnega zavezujočega dogovora leta 1992. Se vprečujem v angliščini, ker sem uporabljala z nekega drugega predstavitve, pa mi nekako na računalnik nagajo, da ta del nisem uspela prevesti. Torej, ne, v bistvu države, ki so bile za mednarodni dogovor, so bile predvsem večinoma države v razvite države. Medtem, ko proti so bile države v razvoju. Ne, to gre nazaj na to načelo stalne suverenosti. Ampak skozi leta, ne, vseh teh pogajanj se je pa stvar mogoče mečkan spremenila. Seveda, določene države v razvoju so še vedno bile proti, so pa določene pristale tudi na strani za, ker so se začele zavedati potrebe. Res je, a ne, da je tudi nakle, a ne, imamo ZDA pa Japonska, ki so bile pred tem za to, da je treba ta dokument sprejeti, ampak je razlog tukaj drugačen. Ne zaradi tega, ker so tukaj postale zdaj mnenja, da pa, a ne, gozdov pa ni potrebno več varovati oziroma jih nočemo, ker jih ramo za naravne vire, ampak razlog je v tem, da so nekako ugotovile skozi ta čas, da mogoče med državami še ta zavest ni dovolj visoka, da bi bil ta dokument sprejet. Seveda, kakšen je položaj danes glede ZDA pa z današnjim predsednikom, je verjetno drugačno, ampak leta 2007 je vsekakor bilo tako. Torej, v bistvu želim pokazati s tem, ne, da se lahko skozi ta način, ne, gradnje režima se mnenja držav spreminjajo,
In to lahko pripelje tudi do nekih pozitivnih sprememb, no, oziroma vsaj upam, da bi to pripeljalo, da bo to pripeljalo do nekih pozitivnih sprememb. Ne. Je pa nekaj, sem na koncu, no, za zaključek bi pa rada izpostavila nekaj drugega. In sicer nekaj, s čemer sem se jaz ukvarjala že v okviru mojega doktorata, pa se mi zdi, da je dobro, da se o tem čim več govori, ker mogoče bo ne skozi tudi to potem prineslo nekaj, pripeljalo do nekih sprememb. In to je pa sicer to, da bi gozdove končno na mednarodni ravni sprejeli oziroma spoznali kot koncept skupne skrbi človeštva. To je mednarodno pravni koncept, ki ga danes priznavamo podnebnim spremembam, priznavamo ga ohranjanju biološke raznovrstnosti, priznavamo ga ohranjanju nesnovne kulturne dediščine in ni razloga, zakaj ga ne bi priznavali tudi gozdovo. Nekako osnovni elementi nečesa, jaz sem jih tukaj povezala predvsem, kar se tiče naravnih verov, v primerjavi z biološko raznovrstnostjo, so nekega tega koncepta skupne skrbi človeštva, je prvi, ta pogoj posebnost, je, da se naravni vir nahaja na ozemlju znotraj državnih meja. Kajti vse te tako imenovane global commons, angliščina jih se na nje sklicuje kot global commons, do danes so viri območja, ki so izven jurisdikcije držav. Torej, skupna skrb slovenstva je prvič, da gre zatrjujemo, da nekaj, kar je na ozemlju držav, nad čimer ima država suverenost, da pomeni nekaj več in da v bistvu bi lahko imela, ne, torej, da je nekaj več torej v tej skupni skrbi človeštva. Naslednja točka je, da so nujni za ohranitev naravnega vira in zadnja, da je raba tega naravnega vira torej v skupnem interesu mednarodne skupnosti. Torej, ne sam naravni vir, to ne pomeni, da želi mednarodna skupnost zdaj državam vzeti gozdove, ampak samo nekako postavlja neke osnovna pravila rabe. In če bi priznali splošno, da lahko res štejemo gozdove kot skupno skrb človeštva, bi iz tega lahko izpeljali neke temeljne obveznosti držav, ki so pa danes že obveznosti običajnega mednarodnega prava. Ne. Torej, že zavezujejo vse države, ne glede na to, ali so zapisane v kakšni konvenciji ali ne. To bi bil v bistvu nek način, da se izognemo spet nek tak obhod tega, če države niso sposobne sprejeti konvencije, mogoče vsaj to priznavanje, da so gozdovi skupna skrb človeštva, bi pomagalo. Ker potem bi države morale spoštovati načelo prepovedi povzročanja škode. To je mednarodno pravno načelo, sicer izhaja že iz rimskih časov, ki pravi, ne, to, kar počneš na ozemlju svoje države, s tem ne smeš povzročati škode na ozemlju okolju tuje države. Ne. In to je ravno to, kar je povezano s podnebnimi spremembami in predvsem pomembno pri gozdovih. Načelo trajnostnega razvoja upravljanja, no, mogoče od danes naprej vzdržnega, čeprav pravo še vedno uporablja izraz trajnostni. Načelo mednarodnega sodelovanja med vsemi državami za reševanje globalnega problema, medgeneracijsko sodelovanje in pa to je pa en nov dodatek, moj dodatek, pa tudi sodelovanje med deležniki. Največkrat je bilo že podarjeno pomen lokalnih skupnosti in drugih udeležencev, aktivnih deležnikov pri varovanju gozdov, ne, in tudi vse te je treba vključiti, med pogovore o upravljanju z gozdovi in pa potem tudi z mojega vidika vključiti tudi v samo odločanje. Torej, tukaj se stvari končajo. Ne, torej, več z tega vidika, kar se tiče mednarodno pravnega ravnanja s področja gozdov, žal ni zapovedati. Seveda mednarodno pravo kot del mednarodnega prava je tudi pravo Evropske unije in tudi v okviru Evrope, torej na evropski regionalni ravni so določena združenja, kot je recimo Forest Europe in podobno, vendar tudi v okviru tega niso države sprejele nobenih zavezujočih dokumentov, ki bi države izrecno zahtevale določeno ravnanje. Vse je za enkrat še prostovoljno, upam pa, da ne več dolgo. Torej, hvala za pozornost, pa sem odprta za vsakakršnakoli vprašanja.